Lej, klej. Tole odprl. Ne, najprej mi je začel trokirat, ne, zaradi tega, ki je cel odprl, ne. Pa gor obrnem, ne, pa sem videl, da se je kadil. Ne, lep dober jutro sem skupaj, ne. Danes je sobota, ura je dokaj humana, 6:30, dirkalen vikend je. Lučine 2022. Erik? Ja. Dobro jutro. Dobro jutro. Stari, nekdaj sem nazadnje to v zgodnji vstal. Nekdaj sem nazadnje videl sončni vzhod. Moje kakšen let nazaj. Zdaj nema to žalosten, ali... To je znak, ne, da se bo treba začeti zbujati. Malim, ko sem bolj zgodil. Mi, da se zdaj le sparkira na sred ceste, čakava Urha, da naloži bajk in Urh je danes to prv, ki ga bomo pobrali. A, pa le to, čakaj. Zdaj poznajem ga noter. Je, bote človek. Zdaj smo na Petrolu na Celovški, moramo iti nafilati še kante z benzinom. Pol se pa počas odpravljamo do Žirov, ker moramo iti premontirati še, oziroma namontirati, oziroma najprej demontirati stare gume in pol moramo namontirati dežne gume na ta druge feltne, zaradi tega, ker ne bi bila možnost nekaj dežja. Valjda ni čuden, glede na to, da je bilo zvečer toliko soparan, da nisem mogel spati, pol pa ob 10:30 je ta prvi trening, pol pa ta drugi trening je ponovate na uro po prihodu ta zadnjega dirkalnika v cilj. Upamo, da bo čim manj zapletel. Anerik? Zdaj čakamo, da Urh mutanka pride. Oje. Stotka. Oje. Oje. Cene so šle dol. Tok dol. Oje, Marko, imaš ti orožni list za te pištole? Kaj? Imaš ti orožni list za te pištole? Kakšne pištole? Aja, pa ti nisi. Welcome to Žiri. No, zdaj bomo te gume dol. Te gume damo dol. In damo dežne gor. Evo, mi se pelamo zdaj le iz Žiri proti Lučnam. Smo glih kar zamenjali gume. Smo dali te stare gume iz Felten dol, pa dežne gor, zaradi tega, ker je napovedan dež. Oziroma ne bi bil, čeprav zdaj le res ne kaže. Če za ne 10-15 minut bomo tam, tako da pol razložimo feltne, kante za benzin, vse ostale stvari. Noč, pol pa še z ostalimi kakšno rečemo. Vi so te lih tako razpakirali, bote šli kaj pojest, ne vem. No, pa zdaj že en kup kolesarja. Evo, mi smo zdaj v Lučnah, tako da tle so boksi, da mi smo tam čist na konc boksov, tako. Ura je 9:15, tako da mi tam čez kakšno urco pa pol se bo vse skupaj začelo, mes imamo še briefing pa to. Drugač pa se je začel že vse skupaj, ker dogajatno, tako da to po moje danes tudi nekak folk, ampak jutro bo pa še bolj noro kot danes. Zdaj pa najbolj, da grejo počas proti avto, pomagava še fanta. V glavnem, 1:06. V glavnem. Ja, ne, mi zdaj čakamo. Ja, v glavnem, mi zdaj čakamo, torej 10:10 tam nekje. To pol 11 se štarta, tako da jaz sem šel čez ene 20 minut počas preobleči. To bo treba pa že avto počas ogreti. Čez ene 3/4 ure pa počas kaj nekam. Tako, kaj da. Na štart, pač. Martin! Res mu
Preša še ritma. Jo pa ne se umaknemo, kaj ti ne? Ej, fiksimo zrupno njega. A boš od zadnji preveril. To je preveril. Zadnje gume premenače, ki mi je klena bočan cesta, se mi začela vlakna malo pojavljati, tako da ne bi razkirali. Jutro bo boje tudi suha dirka, tako da bomo s temi feelingi končali. Smo zadovoljni. Guten Morgen, nedela je dan dirke, tako da evo, ob 9 je zdaj prvi štart, mi se zdaj gledali, ki se jaz papiramo, pripravljamo še zadnje stvari za dirko. Zdaj gume, te smo dočeri premenali, gledali na bočenci malo napokali, pa gledali so se začela ta vlakna pojavljati, tako da je guma že pred konc. Pa smo gume premonterali, tako pridejo pa zavite tako v folijo, da kad se bom pelil do štarta, da se pač čim manj kamenčkov nalep na gumo, tako da bo prijem čim boljši. Gledali lučna hrapa malo več folije med pol gume, na Gorjanci, ki je pot do štarta malenkost daljša tukaj tam. Ekipa pridno dela, jaz sem šel pa počas na štima. Pa pa dirka. Akcija. Mar, kaj se dogaja? Boje, da je neka prekinitev na progi. Ena ali dva avta sta imela crash, tako da smo dobri za neke cajte. Najprej mi je začel trokirati, ne, zaradi tega, ki je cel odprl, ne, in je pošprical konektor in je elektronka začela zajebavati, ne, in je bilo servo ta noter, ne vem, še tisto posodo in pol preden je tisto tekel, sem ga imel, ne, gori šikane ven, pa čist trd volan, pa je to to, ne. Pa gor obrnem, ne, pa sem videl, da se je kadil, pa mi pol dojak reče, uno, kao, dej, hiter, pa grem še sam zalil vse. Tako da moram zdaj sanjal še prosil, ker pa enega, če ima gasila na aparat ročen, ker ne mora štartati.
brez. A dej, Brešer je rekel, lej, to moraš ven vzeti, pa konektor je treba samo odklopati, pa ga fajn spikati. Lightning mi sliki, kjera Lightning izdira? Lej, klej. Tretje mesto, Mark Ivanov. Mark Ivanov za Performance Factor 4. Evo, GHD Lučne 2022 so za nami. Dele sploh ne vem, kva bi rekel, mogoče z enim stavkom, sam zdajle zadnje par dni, tako divja jaga. Ampak ja, no, smo skendlali z ekipo, koliko je treba, v glavnem že v soboto, se pravi včeri na treningi, sem imel feeling na avtu kar v redu. Edin zavorne ploščice, pol, ki smo menali, se rabo malo navaditi, ki je mal bolj prijel, kakor je prej prijemal. Drugač pa don sem kap težavno, zdaj tist po mikrofonu so rekli, da nam je zagoru dirkalnik, ki je v bistvu celko za servo ole preklal in pol je ta ole tekel na elektronko, se pravi pač na konektor od enega cilindra motorja in je začel pač avto trokirati. Se najprej ustrašil, da je slučajno kaj s turbino narobe, pa sem pa v zgornjem delu zgubil še kompleten servo, se pravi ni bilo volana. Sem se pa odpeljal oziroma postavil kolono, je pa vse skup malo zagorel, tako da hvala Anžetu, da me je upozoril. Pol pa sem na cilju gor s pomočjo enega fanta pripravil že malo stvari za ekipo dol, tako da so me čakali in res, kva ne rečem, mislim, vse tole, tretje mesto pri mladincih, tretje mesto v Performance Factor tretji skupini, tale zmaga v Performance Factor četrti skupini, mislim, kva ne rečem, to je za ekipo, no, mislim, res brez ekipe tele dirke ne bi končali, no, tako da res, hvala tudi vsem ostalim, pa seveda hvala tudi sponzorem. GHD Lučne 2022 bo vsaj men in moje tudi celi ekipi pač v enemu lepmu spominu, tako da, kva ne rečem. Malo drame je treba, brez drame ni dirkanja, tako da je zato to še to bolj sladko. Hvala vsem.